Publikacija o minoritski zbirki je bila v kulturni program Mestne občine Ptuj umeščena pred 5 leti. Sredstva pa so odobrili lansko leto. To je v bistvu žalostna obletnica, namreč 4. januarja 1945, okrog 11. ure, če je podatek zanesljiv, so zavezniške bombe uničile bise slovenske zgodnjegotske in baročne arhitekture. To je ptujsko minoritsko cerkev svetega Petra in Pavla. Zdaj ta 70-letnica je bolj naključna, da smo v tem času to izdali. Umetnine, ki so jih po bombnem napadu uspeli rešiti iz ruševin, so od leta 1946 hranili v Pokrajinskem muzeju. Takrat je Zavod za spomeniško varstvo prepeljal v muzej večino kamnitih ostalin, medtem ko so leseni baročni kipi predvsem ostali v samem samostanu. In v muzeju so bili recimo srednjeveški kipi, kot je ptujska minoritska Madona za okrog leta 1300-1310, pol oba heraldična krasna nagrobnika z rdečega salzburškega marmorja, vitezov pesničarjev, holeneških, ki sodijo v vrh srednjeveške umetnosti, sepulkralne plastike tistega obdobja, imel stalno razstavljene v križnem hodniku ptujskega dominikanskega samostana. Umetnine, ki so jih po bombnem napadu uspeli rešiti iz ruševin, so od leta 1946 hranili v Pokrajinskem muzeju. Pogoji po dokončanju obnovi so bili dani, da muzej preda ponovno v hrambo eksponate, ki so last minoritov, ampak v posesti pač uradno Pokrajinskega muzeja Ptuj, ki so inventarizirani. Pač se je tukaj uredila zbirka lapidarji v rekonstruirani Antonovi kapeli. Na to je bil Pokrajinski muzej izgnan iz dominikanskega samostana. Začelo se je porajati vprašanje, kaj storiti z ohranjenimi umetninami. To je bil čas rekonstrukcije ptujske minoritske cerkve, katere del so umetnine nekoč bile. To so baročni kipi z nekdanjih oltarjev ter prižnice. Kot se je izkazalo, so izpod ruševin ohranili zlasti večje kose kiparske opreme, medtem ko se naprimer od ohiše, oltarjev ali pa nekih dekorativnih elementov skoraj ni ohranilo. Kataložni opis, kjer predstavljamo srednjeveško opremo iz cerkve, se pravi ta že prej omenjen kip nagrobnika, ostanke stenskega slikarstva iz 13. stoletja. Kot so se veselili rekonstrukcije cerkve in njenega končanja leta 2011, se v minoritskem samostanu veselijo tudi izdane knjige. Takšni dokument je velika vrednost, da nekako prikaže zgodovino, ki je bila navzoča v tem samostanu, seveda tudi umetnost in vse ostalo, kar je povezano s tem. Kajti ta naša preteklost daje veliko vrednost samostanu in je tudi nekako zagotovilo za prihodnost. Tako upamo, da torej preteklost bo obrodila tudi bogate sadove za prihodnost, da bomo tudi v današnjem času kaj takšnega ustvarili, da bodo lahko prihodni rodovi se veselili, kako se mi sedaj veselimo tega, kar je ohranjeno iz preteklosti. Drugi del publikacije o minoritski zbirki, v kateri bo predstavljena arhitekturna plastika, bo izšel predvidoma leta 2016. Se pravi, ostanki kipov z fasade baročne, pa tudi arhitekturni elementi iz prezbiterja in iz cerkve, tega ogromno gradiva, ki ga še bo treba obdelati, zato enoletni zamik. Tretji del pa predvideva še tudi ostale umetnine, ki jih hrani samostan, slikarstvo, sodobno umetnost in tako dalje. Morda bodo pripravili tudi četrti del, na koncu pa želijo vse skupaj združiti v monografijo o minoritski zbirki. Po novembrski ljubljanski premieri smo v petek dočakali še Ptujska. Ekipa si je po premieri odahnila, se je predstava zaživela tako, kot so si želeli, navdušila pa je tudi odrasla publika. Ja, vedno je fajn, kaj je premiera za tabo, ne? Fajn, jaz se počutam dobro. Ne vem, kaj ni truska povem. Fajn, mislim, da so fajn gledali, tako da mislim, da je šlo dobro. Ja, super so. Dve premieri super imeti, sploh, ker ta druga ni več take živčnosti, ker smo eno dal že čez, malo vemo, kaj nas čaka. Ampak je bila premiera zato, ker je scena drugačna, pa drug odr je, klasičen odr, ker tam igramo v Štihovi dvorani. Tako da je malo drugač, mečkan živčki, ampak mislim, da je šlo super. Tako
Največji izziv je bil znanost predstaviti tako, da bo pritegnila mlado publiko, saj je predstava v prvi vrsti namenjena prav njim. Znanost približati mladini pa tudi nam, ne, ker nobenemu od nas ni znanost prav zelo blizu. Bila nikoli smo bolj z drugih voda, pa gledališko prizoriti znanost, da bo zanimivo mladim, nekako nam to uspeva. Mislim, da potopiti se v ta svet, ki ga ne poznaš tako zelo dobro, v bistvu ugotavljati, kaj vse je znanost, da znanost ni samo matematika in fizika, ampak je veliko več tega. In potem je bilo v bistvu ena izmed najtežjih stvari, ker je bilo toliko dobrega materiala, toliko enih zanimivih stvari, kaj od tega vzeti in kaj od tega v bistvu dati na odr, katere v bistvu znanstvenike potegniti, kako rdečo nit speljati, tako da, ampak mislim, da nameratelj. Če se navežem na to, da je bilo všeč tudi odraslim, to sem zelo vesela, ker mislim, da itak v štartu delaš tako, da je všeč tudi odraslim, mislim, ne delaš samo za otroke, ne, vedno je fajn, če je za vse generacije nekaj, da mislim, da to je kar nek pokazatelj dobre mladinske ali pa otroške predstave, no, da je všeč tudi odraslim. Predstava za mlade nas je preko zanimivih humornih zgodb popeljala v svet znanstvenikov, raziskovalcev, vizionarjev, ki so do pomembnih odkritij prišli zato, ker so bili radovedni, vedoželjni, drzni, dvomljivi, ker so si upali. Zato na svet vsem mladim nadobudnim glavcam. Ker z besedo na dan, ne, seveda, z besedo na dan rečt, narest, akcija. Kar naj si upajo, mislim, veliko je teh genijev, ki recimo v šoli niti niso blesteli pri določenih predmetih, ampak so si upali izraziti tisto, kar jim je všeč, kar jim je žur, kar radi počnejo, kar jih pelje naprej, tako da kar ne grejo za tistem, kar jih pelje naprej, tudi če je to matematika. Ja. Slediti svojim željam pa veliko poguma, pa res tako, ko je rekla Tina, upati si. Upati si pa razmišljati svojo glavo. To pa je tudi sporočilo predstave. Mladi, razmišljajte, bodite drzni, dvomite, poslušajte, berite, predvsem pa upajte si. Nič naj ne ostane skrito, povejte na glas, o čem razmišljate, zato da boste slišani. Tudi Darwin, Einstein, Nikola Tesla, Galileo Galilei, Marie Curie, Newton so govorili na glas, zato da se lahko danes od njih učimo. Tri najboljše ekipe iz rednega dela tekmovanja so se uvrstile na zaključni turnir Lige malega nogometa, ki se je odigral pred polnimi tribunami v športni dvorani Center. Gledalci so spremljali napete tekme in rezultati so bili klub malega nogometa Draženci športno društvo Rim 4-3, Poetovijo klub malega nogometa Draženci 3-3 in športno društvo Rim Poetovijo 2-2. To je pomenilo, da so bili Draženci najuspešnejši in so postali zmagovalci lige za sezono 2014-2015. To je zelo velik uspeh. Društvo je ustanovljeno, mislim, da 4 leta. V te 4 leti smo dvakrat dosegli prvo mesto in enkrat tretjo, tako da mislim, da smo na pravi poti in bomo poskušali v prihodnje tudi to še održati. Draženci so prišli na zaključni turnir brez točk, medtem ko so z nepopustljivo igro in dobro realizacijo dosegli zmago in neodločen rezultat, ter so 4 točkami zasluženo osvojili prvo mesto. Imeli smo res da nekaj sreče, videli smo sami na koncu, ampak dečki so prava klapa, zbrali smo se, rekli smo si, obe dve tekmi bomo odigrali korektno, pa bo kaj bo, ne. Mislim, da smo na konci vseeno največ pokazali in zasluženo osvojili prvo mesto. Športno društvo Rim si je iz rednega dela prinesel 3 točke, medtem ko jim na finalu tokrat ni šlo najbolje in so bili na koncu drugi. A glavno za nas je eno, da smo tu nekje pri vrhu, da se uvrstimo v končnico, pa da glavno za nas pa je, da se podružimo, ker smo fanti z istega konca doma, pa da nas ta nogomet druži, v bistvu, ker drugače nimamo veliko časa več za te stvari. Ekipa Poetovije je do sedaj največkrat zmagala v ligi malega nogometa in je tokrat na obeh tekmah večino časa vodila, a je ob koncu obakrat popustila in je osvojila 3. mesto. Moram reči, da smo po pravici bili malo razočarani. Ne glede na situacijo, da smo že malo v letih, ampak imamo toliko izkušenj, da bi lahko tudi to ligo dobili.
moramo pa priznati pa čestitati nasprotniku, ki je zasluženo zmagal. Na finalnem turnirju v malem nogometu smo videli zares zanimive predstave najboljših treh ekip. Moram reči, da je bil ta turnirček za ključek, končnica res do konca nepredvidljiva. To je dober zaključek te lige malega nogometa, podobno kot prejšnjih letih. Vse tri ekipe so bile res kakovostne z dobrimi igralci in do zadnje sekunde je bilo neodločeno v zvezi s tem, kdo bo prvak, kdo bo drugi in tretji. Na koncu vemo, da tisti, ki daje največ golov, tisti, ki ima največ točke, pa je zmagovalec. In seveda tokrat so bili najsrečnejši v tem tudi klub malega nogometa Dražice. Najboljšim ekipam so po koncu podelili pokale in praktično nagrado, prav tako pa so nagradili najboljšega strelca lige Blaža Jazbeca. O pesnem dogajanju na zaključnem turnirju lige malega nogometa so gledalci videli tudi dve revijalni tekmi, v katerih so se med seboj pomerili otroci iz nogometne šole Poli Drava Ptuj, nogometnega kluba Aluminij, nogometne šole Korant in nogometne šole Golgeter Hajdina. V projektu Poretex gre za ponovno uporabo in recikliranje tekstilnih odpadkov k varstvu okolja na čezmejnem področju. Projekt se je pričel v januarju 2014 in se je začel tudi v praksi na Ptuju izvajati v koncu lanskega leta, ko so javne službe Ptuj na 8 lokacijah v mestni občini Ptuj postavile zbirne zabojnike. Osnovni namen tega projekta je dejansko zelo preprost in sicer nekako spodbudite ljudi k temu, da vsak material, ki ga pač najdete doma v stanovanju ali kakorkoli čistite, še vedno vsekakor ni neuporaben, še vedno ga lahko uporabite in v ta namen smo dejansko mi želeli spodbuditi ljudi k ponovni uporabe, kar je dejansko torej cilj torej tega projekta. Namen tega pa je tudi dejansko, da želimo s pomočjo zbranega materiala omogočiti oziroma prikazati, kaj dejansko lahko iz tega odpadnega tekstila se lahko ponovno izdela in zato bomo tudi se bodo začele izvajati v tekočem mesecu, se pravi v mesecu februarju in marcu, delavnice na temo ponovne uporabe in predelave tekstila. V zbirne zabojnike lahko občani odvržejo oblačila, obutev, modne dodatke in hišni tekstil. Ta material se bo vsakih 14 dni se torej prazne na 8 različnih lokacijah po Ptuju. To se bo na to dejansko ločevalo, torej glede na to, Člani etnografskega društva Korantudu so organizirali že 8 sejem rabljene Korantove opreme. Ker je istočasno potekal tudi sejem Korantove opreme na Pobrežju, so mnogi kupci obiskali oba in imeli tako še več izbire. To rabljeno Korantovo opremo hočemo približati in omiliti v teh težkih časih, da pač vsakdo, kdo ima željo, in pa tudi srce za ohranje te tradicije, mu približamo tudi to Korantovo opravo po najnižjih cenah. Na prodaj je bilo več kot 30 kurentij in več kot 20 oblek za hudičke. Koliko stane, na primer, kurentija za takšnega otroka do 10. leta? Verjetno jih ti največ menjujejo, ker jih prerastejo. Ja, to je res. Tudi cene so zelo različne. Gibljajo pa se odvisno. Zdaj, če je cela kurentija nekje 350, čisto odvisno, kakšna kurentija je. Kaj pa za odrasle morda rabljene kurentije cene od do, z zvonci vred? Ja, bile so tudi komplete za odrasle, bile so nekje od 600 do 700 evrov. Potem pa tudi se tudi dalo skombinirati, eni so iskali samo kožuh, eni samo kape, tako da je zelo različno. Največ povpraševanja je bilo po Korantovih plaščih, nasploh pa po opremi za otroke, tako za Korante kot hudičke. Ti imaš svojo kurentijo? Ne. Si jo želiš, ti jo bodo danes kupili tukaj na sejmu? Jo, zelo si jo želim. In ta, ki si si jo poskusil, kakšna je, kako se počutiš nje? Zelo vreda. Pa mi pa še tudi kožuh poleg mene. Pa tudi bom pri zvoncih. Ko bom šel na kurentijo, sem blekal zvonca, pa vse kam želel. Imel svojo kurentijo, ko bi bil velike. Zakaj so ti kurentij všeč? Zato, ker je v njem lahko toplo, pa ker je zelo vrede mene. Kaj pa, zvonci so precej težki, se ti zdi, da boš to težko nosil, kako misliš, da ti bo to šlo? Zelo težko mi šlo, ampak sem potrudil, da mu lahko jih nosil. Puno letel.
Super. Ta vikend bodo sejem in razstavo Korantove opreme pripravili tudi v Spuhli. Odprt bo v soboto in nedeljo med 9 in 17 ur. V našem vsakdanu je glasba prisotna že od nekdaj. Z razvojem moderne tehnologije nam je postala dostopna na vsakem koraku. V avtomobilu poslušamo jo lahko med tekom, sprehodom, kjerkoli. CD-ji, zvočne digitalne datoteke so izpodrinili stare gramofonske plošče, ki jih hranijo le še ljubitelji in poznavalci. Da bi se vrnili v čase toplih zvokov in prasketanja gramofonskih plošč, so se v klubu ljubiteljev gramofonskih plošč odločili za večere glasbe, poimenovane vinilnica, katerih osnovni namen je združiti vse ljubitelje glasbe in druženja v glasbi. Namen pa je spet povrniti veljavo tem starim zapisom glasbe. Recimo danes je se na MP3-ih in več ni tega spoštovanja do glasbe nasploh. Recimo v gramofonu več nimajo vsi, ima pa še vsak in par plošč, ki doma najljubših si še na stran dal. Recimo v 90-ih, ko so CD-ji prišli, pa MP3-ji kasneje, da si je to na stran dal za stare cajte. To še imajo ljudje. Ne? Vse živo prinese ljudje, ne moram reči, smo zelo presenečeni. Kaj vse so ljubitelji plošč že lahko slišali? Cela zgodovina glasbe od Miles Davisa do Zeppelinov, Floydov, Jimi Hendrixa, Bob Marleya, Sade, Grace Jones, Michael Jackson, Thriller je bil celo, Azra. Kaj god. Vinilnica poteka pod pokroviteljstvom ptujskih 5 DJ-jev, vsem pa to pomeni druženje ob dobri glasbi z vinilk, do katerih še danes čutijo spoštovanje. Glede na to, da se glasba danes posluša samo še z YouTube-a, pa imajo pač ta računalniški MP3 zvok, ne? Smo se mi odločili pač, da bomo nekaj malo bolj mogoče pristnega gramofonski zvok, gramofonske plošče, ki je malo bolj topl, ne? Pa se ob tem malo družimo, pač, v tem stilu. Vinilka je zakon, ne? Ni boljšega, ne obstaja ni CD, ne kaseta. No, kaseta tudi bi lahko rekel, ne? Vinilka pa ima svoj čar, svoj zvok. Ne vem, the best, pravim tema. Brez tega ne vem, če bi šlo kaj še bilo, ne? Koliko vinilk se je z leti nabralo na policah? Nas imamo okoli 1000, pa kolega Robi ima tudi okrog 1000, mislim, da. Tako nekaj malega je, ne? Pa še vedno se nabira, ne? Ne vem, jo, ker še imamo stare plošče od mame doma, jo, tako da so še tu jugo plošče, jo, nekatere zgubljene, nekatere vkre vržene. Jo. Kaj jaz vem, okrog 150, 200, tu nekaj. Jo. Tega od 12, 10 ali 15, tako da če nas bo še več. Vidno tudi do 3 zjutraj ne prijamo skozi. Osrednja nit vinilnice so večeri glasbe z gramofonskih plošč, ki bodo vsakič potekali na drugi lokaciji. Če tudi vi hranite vinilke, če želite preživeti lep večer ob dobri glasbi, ki je pisala zgodovino, ste vabljeni na vse prihodnje vinilnice. Najboljši športnik in najboljša športnica mestne občine Ptuj bosta prejela posebna kipca za svoje uspehe v letu 2014. Skupno bodo na športniku leta podelili nagrade v 12 kategorijah in čaka na zanimiva športno-zabavna prireditev. Vabilo seveda kot tradicionalno, vabim vas vse, da 29. januarja ob 18. uri v kulturni dvorani gimnazije Ptuj. Torej, da se udeležite te tradicionalne prireditve in seveda, da za svojo prisotnostjo počastite te uspehe teh naših ptujskih športnikov, da jih z velikim aplauzom seveda nagradimo oziroma da se jim zahvalimo, ter seveda dajemo spodbudo za naprej. Mestna občina Ptuj, Zavod za šport Ptuj in Športna zveza Mestne občine Ptuj organizirajo tradicionalno prireditev Športnik leta 2014, na kateri bodo nagrajeni najboljši ptujski športniki, športnice, ekipe in športni delavci. V hotelu Roškar se je slavnostno otvoritvijo pričel prvi FIDE Open turnir v organizaciji Šahovske akademije Beljavski, Mihalčišin, Polažer in Šahovskega društva Ptuj. Gre za šahovsko novost na severovzhodu države in turniri predstavljajo odličen trening za mlade ter za vse šahiste, ki želijo igrati klasičen šah, osvojiti višji šahovski naslov ali si pridobiti rejtinške točke.
Na turnirju se je odigralo 5 kol in igralo se po švicarskem sistemu. Tekmovalci so bili razdeljeni v 2 starostni skupini in sicer med člane, kjer je igralo 28 šahistov, ter med kadete, kjer je tekmovalo 14 šahistov. Pri članih je zmagal Zdenko Jušič iz šahovskega kluba Zagorje ob Savi, drugo mesto je pripadlo Jakobu Bratkoviču iz Maribora, tretje pa Bernardu Periču Pratakov iz Zagorja. Od članov šahovskega društva Ptuj je bil 6. Danilo Polažer, 7. pa mladinec David Zagoršek. V konkurenci do 12 let je zmagal Ptujčan Tadej Murko, medtem ko je bil v konkurenci do 15 let najboljši Pablo Mor. To je bil prvi FIDE Open turnir v organizaciji Šahovske akademije Beljavski Mihalčišin Polažer, ki je dobro uspel. V kolendarju je začrtanih še 5 podobnih turnirjev in naslednji bo v mesecu februarju potekal v Veržeju. Letošnje kurentovanje se bo uradno začelo v soboto 7. februarja, kot je že v navadi z etnofestom mednarodno povorko tradicionalnih pustnih likov in mask, ter se zaključilo na pustni torek 17. februarja s postovanjem na mestni tržnici. Operiramo z budžetom v cirka višini 170 tisoč evrov, to so nekako stroški, za katere smo ocenili, da bodo nujno potrebni, da se ta prireditev izpelje tako, kot smo si jo zamislili. Zaenkrat kar dobro kaže, se meni zdi tako, da na eni strani prihodkovno ne bi smelo na nekih problemov povzročati, seveda pa v teh stroških niso zajeti vsi drugi stroški, ki so nam lastni, ne, se pravi, tu ni nekih tistih in storitev, ki jih opravljamo v samem podjetju. Ogromno je kompenzacij in podobnih dogovorov z izvajalci ali pa zunanimi sodelavci, tako da vseeno pričakujem, da v letošnjem letu nekih drastično pa nekih težav ne bi smelo biti. Od omenjenih sredstev je mestna občina Ptuj prispevala 45 tisoč evrov. Hodnik je še povedal, da v večini kot sponzori sodelujejo podjetja, ki so prireditev podpirala že v preteklosti, kar je, poleg 5-letnih izkušenj javnih služb z organizacijo kurentovanja, pomembno dejstvo, da zadeve potekajo, kar se da tekoče. Dvig pozitivnih učinkov prireditve na gospodarstvo in turizem je izpostavil župan Miran Senčar. Omenil je novosti, s katerimi bodo obiskovalce poskušali zadržati v mestu tudi po končanih povorkah. Bodo imeli tudi po povorki priložnost, da se srečajo s temi skupinami, da se z njimi pogovorijo, da se z njimi tudi slikajo, kar je bila dolgoletna želja, se pravi vseh teh udeležencev v povorki. Priložnost za sodelovanje in zaslužek v času povork bodo organizatorji dali tudi gostincem. Na Ptujskem bo to, da bomo dali vsem ptujskim gostincem in tudi tistim od zunaj možnost postavitve stojnic, se pravi v liniji, se pravi te povorke. To je spet bil en očitek, da se pravi obiskovalci kurentovanja nimajo te ponudbe, da se ne morejo kupiti krofa, da ne morejo priti do pijače. To bomo letos popravili in bomo videli, kakšen bo odziv obiskovalcev. Kljub nižjemu proračunu za izvedbo celotne prireditve so se organizatorji tradicionalnim prireditvam potrudili dodati nekatere nove. Ena izmed njih je večerna tematska povorka v petek 13. februarja, ki se bo zaključila s pustno zabavo na mestni tržnici. Zagotovo pa preplet teh treh programskih sklopov, torej Etnofest, Artfest in Karnevalfesta, predstavlja tisto presežno vrednost v mednarodnem karnevalskem prostoru, ki bo s temi več kot 100 prireditvami, več kot 10 tisoč registriranimi udeleženci iz 14-15 držav. Računamo, da v primeru lepega vremena, da bomo uspeli na Ptuj pritegniti ponovno več kot 100 tisoč, če ne so 20 tisoč obiskovalcev. Ta diferenca seveda je odvisna predvsem tudi od vremena. In upravičiti, kot povedano, sloves slovenske pustne prestolnice in evropskega karnevalskega mesta. V času prireditve bo oblast v mestu prevzel princ karnevala Rajko Jurgec Bertold Draneški. Želi si, da bi se tradicionalne in karnevalske skupine med sabo čim bolj povezale, da bi se vsi trudili prenašati tradicijo maskiranja na mlajše rodove ter... Mediji imate ogromno moč, tako ali drugačno. Od vas v prvi vrsti pričakujem in vas, bi rekel, na nek način tudi prosim, da skupaj ponesemo predvsem pozitiven sloves ptujskega kurentovanja, da se nam bo v prihodnosti pridružilo še več mednarodnih skupin, kot so kolegi danes že povedali,
Kljub temu, da časi, kot vedno znova slišimo, niso najboljši, ampak jaz sem trdno prepričan, da če je maskiranje, kurentovanje in vse, kar tu zraven spada, trdno zasidrano v nas, nas tudi ne najboljši časi ne morejo zadržati oziroma ne morejo odvrniti od tega, da tudi v prihodnje kurentovanja na Ptuju ne bi bilo. Podporo največjemu slovenskemu etnografskemu festivalu je s prejetjem častnega pokroviteljstva izkazal predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Po napovedih naj bi se udeležil enega izmed dogodkov 55. kurentovanja.